Sente aqui. Tô indo pito. Mugo ci trpi mojego. Maja. Ura je pasala 10, počas bo moj cajt zaspane. On bo sredi videa zaspal. Živjo! Evo naju iz mečkan drugačnega studija, kakor so ponavad. Za tiste, ki ste prvič na najmu kanalu, sva Ponč oziroma Alex. In Soč oziroma Cindy. Zdaj, verjetno se sprašujete prvič, zakaj sva v najni kuhini / dnevni, ne v pisarni, in drugi, zakaj imava tele listke pred sabo. Danes imava namreč pripravljeno mečken drugačen video, kakor jih ponovat delava. So namreč še zmeri v samo izolaciji oziroma v karanteni. Že to je drug teden. Ja, tako da si mora v bistvu najdati nove stvari, kako si krajšati čas. In Cindy, kaj bova počela danes? Danes se bova šla en tak couples challenge oziroma po slovensko izziv za pare. In sicer šla se bova dva različna. Ta prvi bo en tak his or her oziroma Alex in Cindy. Tak bolj za zabavo? Bolj smešen, ja. Ta drug bo pa čist tekmovalne narave. Bova pa tekmovala en pro drugmu, da zveva, kdo koga bolje pozna. Alex, a misliš, da bo ta izziv kaj imel vpliv na najno zvezo? Ja, če se nava tekom videa stepla, poj ne. Jaz pa mislim, da je dober, zato ko bova en drugega malo bolj spoznala, če slučajno še kaj ne veva drug od drugega, tako da je sam plus. V glavnem si niče se za, jaz mislim, da sam na hiter razlož, kaj je pravilo ta prve igre in kar začneva. Na internetu sva našla 20 vprašanj, ki jih bova prebrala, na to pa bova odgovorila pač z odgovori, se prav, ali to bolj vela za me, za Cindy ali za Alexa. Prav, a začneva. Kdo je bolj romantičen? Ej, zakaj pa ti? Ja, tako je. Ja, v začetkih najne zveze sem bil jaz bolj romantičen. Ja, sam zdaj pa nisem nič več. Ajaj, to pa je komu pesmi napisal. Jaz? Lih zanj sem ti eno pesem napisala. A jaz je pa tep nisem. Kdaj si mi na zadnje pesem napisal? Ne vem, ki sem te še osvajal. Ja, no, to ja. Tako mu rekel, Alex je bil romantičen na začetku zveze, jaz sem pa po mojem, daj. Kdo je prvi povabil na zmenek? Nisem bil sigurno, da sem jaz. Jaz mislim, da sem bil ti, sam pa nema ti. Te zmenki so bili ful tako netipični zmenki. Ne, se tu če oni, ki so bili še kot prijateljsko, mislim, da sem jaz ta prvi. Ja, prijateljsko sem ti ta prvi, ja. Ampak dobro, tisto ni bil zmenk. Ok, whatever. Kdo se prvi upraviči po prepiru? Ne. Ne. Ne, ne laž. Ti se ne, kaj? Jaz pridem do tebe, daj, no, sin, daj. Se te imam rad. Kdo je bil pobudnik za potovanje v ZDA? Kdo je bolj smešen oziroma bolj zabaven, no? Who's more funny? Ja, ja, itak. Tep se človek smeje, če drugega ne zato, ker stok štorast. Kdo poje več hrane? Mislim, da ni potrebno komentar, tako je. Kdo bolje kuha? Dajmo se sprijazen, da sem to jaz. Ker sicer v bistvu sploh ne vem, ali se moški lahko s tem hvalil, ampak ja. No, zakaj sem jo še utrpesil s kuhu, da me je naotrebo? Jaz se moram učiti. Si v vrstuku. Kdo naredi večjo nesnago? Ja, pa Jovesk je! A viš, kakšno kuhno ti narediš med tem, ko kuhaš? Ok, ja, lahko spremenim. Ampak ja, kuhno pa res obupno naredim. Lahko si pa to pogledate v temle videu, Plegor. Kdo je rekel prvi ljubim te? Ne? Kaj je s tabo? Jaz sem ti rekla takoj po škisovi. V bistvu že na škisovi sem ti rekla. Škisova juna, ki sem te jaz prišel rešla. Prišel s klubarja. Ne vem, če si ti meni takrat rekla. A res? Jaz sem se še ful sikirala, ker mi nisem zadnje čet govoril. Ja? Spomin peša.
Ok, priznam, zdaj, ko mi je Cindy razložila ozadje, ok, ja, je bila Cindy ta prva, ne? Kdo prvi zjutraj vstane? Rideš vstaje že v petih, ko ima toliko zgodiših. Ja, čeprav, roko na srce, meni ni problem zgodaj vstajati, jaz sem ful jutrni človek. Jutrni človek, groza, groza. Kdo je bolj potrpežljiv? Naslednje vprašanje, kdo zapravi več denarja? Ampak vse je nujno potrebno, da ne bo pomote. Nujno potrebno, ja. Kdo je bolj trmast? Ne? Jaz se ne strinjam. No, mogoče, ne. Ma nej bo, no, nej bo. Kdo je bolj len? A ti si bolj len? Mislim, tako bom rekel, vse sem ful priden pa to, ko se enkrat lotan. Sam ponavadi precej dolg cajta traja, da se lotan stvari. Ja, super res. Kdo je večji revček, bošček, ko je bolan? Jaz mislim, da smo moški na splošno bolj revčki, ki smo bolani. Ja, ženske imamo po 38 vročine, pa lahko vse delamo. Kdo je boljši voznik? Se ni hotel priznati, ali ne? Mislim, zdaj tako bom rekel, a ne, jaz imam zelo tako stroge mentorje, bom rekel. Kadar se z očetom vozim, je skozi, joj, ko greš ti po bremzi, grem jaz po gasu, ko voziš, dej za mene, dej. Veš, in dobiš občutek, da ne voziš, dobro, čeprav po moje dober vozim. Po drug stran, je pa tle nekdo, ki je vozil gokarta na vem koliko let in se tudi težko primerjaš. Ne, sploh ne vem, čuden je bil ta odgovor. Mogoče trpi moj ego. Malče. Kdo spije več kave? Kdo je bolj vljuden? Ja! In še moje zadnje vprašanje. Kdo je bolj adrenalinski tip? Načeloma smo oba dva, kar precej tako da... Jaz tako rupago. No in še zadnje vprašanje. Kdo poje zadnji košček prigrizka med gledanjem filmov? On ben kar ukrade. Ne moč ne ukrade. Jaz si tako šparam onih zadnjih 5 smokjev in jih jem tako počas. In pa vam pride svoja taca in vseh 5 ukrade. Na tej točki sva se odločila, da bova video zaključila. Se veste, kako pravijo, krajše je slajše. Tako da z drugim delom izziva, se pravi z tekmovanjem, nadaljujeva tako kot ponavadi v torek. Vas zanima, kdo bo zmagal? Le naštimajte si remindere na telefon, da boste v torek pogledali še ta drug del. Na koncu pa seveda ne moremo brez YouTube-ove klasike. Lajkajte, subscribejte in pustite spodi komentar. Tuž pa cel YouTube, Nato. Se gledamo v torek. Čau. Ostanite zdravi.